Za vse nas je danes velik dan, prvi šolski dan. Največji je seveda za prvošolke in prvošolce, prav tako velik za učiteljice in učitelje, za drugo osebje, ki skrbi za dobro otrok in za vse nas, ki skrbimo za materialno plat šolstva v občini Ivančna Gorica. Jaz sem še posebej vesel, da je danes šolski dan kolikor toliko podoben tistim dosedanjim, da so zgradbe zaživele, da je polno živžava in da se bo pouk kljub omejitvam nadaljeval. Prepričan sem, da bomo skupnimi močmi zmogli, da bo to trajalo in da bo celo šolsko leto podobno današnjemu dnevu. V občini Ivančna Gorica je letos rekordno število prvošolčkov, kar 219 jih obiskuje šole na 9 lokacijah in za vse nas je to dobra novica. Dobra novica tako za kraje, iz katerih prihajajo, kot za celotno občino, kot tudi za našo ljubo državo Slovenijo. Dokler bodo otroci, nam je prihodnost zagotovljena. Vsem prvošolkam in prvošolcem želim, da bi se v naših šolah prijetno počutili in da bi bili vsi dnevi taki, kot je njihov prvi šolski dan.